Levičari veliko krat omenjajo škodljivost lažnih informacij in njihovo epidemičnost za družbo in demokracijo. Če bi bili iskreni, bi prepoznali, da so prav oni tisti, ki jih širijo v medijih in na socialnih omrežjih. Lep primer je bila predsedniška kampanja Hillary Clinton in ravnanje demokratskega tabora. Ko je Wikileaks razkril 20 tisoč spornih primerov elektronske pošte Johnu Podesti in s tem sramotno korespondenco med njimi in Hillary Clinton. So razkritja v štabu Clintonove takoj označili za ponarejena in lažna. Če bi novinari radi vedeli, s čim so izgubili kredibilnost, bi morali pod drobno gled vzeti najprej svoje prispevke, ki jih dnevno lansirajo v javnost. Največkrat to storijo brez dvojnega preverjanja resničnosti informacij. Filip Wigman, ki je izdelal analizo za Washington Examiner, piše v svoji raziskavi. Kako bi moral novinar dodatno podkrepiti svoj pristop do zgodbe, o kateri piše, in s tem okrepiti svojo kredibilnost? Wegman je pri tem kot primer dobrega novinarstva izpostavil poročanje NBC-jevega novinarja Pita Williamsa v času terorističnega napada brata v Karnaju v letu 2013 v Bostonu, ko ni objavljal nepreverjenih informacij, kar je močno dvignilo slavo in branost medija v tistem času. Številni drugi mediji so se borili za klikanost prispevkov in branost, Williams pa je zavračal vsakašne špekulacije in ni komentiral govoric. Williams je zatem postal novinar z avtoriteto, številni pa so ga začeli posnemati pri njegovem delu, zato bi moral to vrstni primer postati zgleden način v medijskem delovanju, ki trenutno uporablja zgolj senzacionalne naslove, podkrepljene z zavajajočimi informacijami. Avtor članka namreč ugotavlja, da še bolj kot kdajkoli potrebujemo kakovostno novinarstvo, zato bi se morali novičarski mediji ponovno vrniti na poročanje, ki temeli na dejstvih. To je edini način za medijsko industrijo, da izkorenini problem z lastnimi lažnimi novicami.